Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, prav lepo pozdravljeni v oddaji Zajtrk pri Andreji. Počaščena in vesela sem, da lahko danes gostim res izjemnega gosta. Rekli smo mu, da je in je še vedno oče naše države. Bil je naš prvi predsednik in spominjamo se ga po znamenitih besedah: danes so dovoljene sanje, jutri je nov dan. A ni le vrhunski politik, je tudi v vlogi očeta, ljubečega moža, ki obožuje hribe, predvsem pa vedno ljudi okoli navduši in tudi našo ekipo je že s prihodom in s pogovori s svojimi karakternimi lastnostmi, ki so res take, da naredi vzdušje izredno sproščeno, pravijo, zna slišati in poslušati, svetovati, predvsem pa ima izreden čut za sočloveka. In pravi, kot prijeten sogovornik, nekdanji voditelj, se zaveda, da je svet lepši, če se ljudje med sabo razumemo. Prepričana sem, da ste ga vi že takoj prepoznali po prvi besedi, ko sem opisala, in zato sem vesela, da lahko sedaj pozdravim gospoda predsednika Milana Kučana. Hvala lepa za povabilo in hvala lepa za pozdrav. Hvala lepa tudi, da ste prišli k nam. Gospod predsednik, ko sem prebirala opise vas, toliko poslušam ljudi, recimo, ko govorijo vas. Vsi so tako zelo pravijo, da so vas počutijo prijetno, sproščeni. Celo pot, ko smo se danes pogovarjali in da smo prišla do studija, vse ste obrnili na humor, vsakega ste pozdravili. In tudi Vlado Kreslin vam je napisal pesem Mali Bejli. Kako se občutite v teh besedah? No, jaz imam pač rad ljudi. Rad sem med ljudmi in sem zelo prijetno se počutim, če se ljudje ob meni počutijo prijetno. Rad imam vesele ljudi in rad zaupam ljudem. In to se najbrž tudi kaže, ker pa zadeva mojega rojaka Kreslina, moram reči, da ob mnogih dobrih lastnostih me pri njem zmeraj navdušuje njegov optimizem in potem so se nekako podobna. Hvala lepa. In za mnoge ste prijatelj, za številne državnik, prav vsi pa smo si enotni, da ste predvsem izjemen človek. Letos beležite tudi častljivo obletnico, 80-letnico, za kar izrekam iskrene čestitke. Izšla pa je ravno ob tem vašem prazniku knjiga Prijatelji, državnik, človek. In v tej knjigi je redka knjiga sploh na svetu, da noter vključuje toliko raznovrstnih, res pozitivnih besed, kjer so različne znane, manj znane osebnosti, vrhunski politiki, novinari, glasbeniki, gospodarstveniki pisali o tem, kakšno izkušnjo imajo z vami. Kako pa se počutite ob tem, ko je res to vsebinsko zelo bogata izpoved, pa hkrati tako lepo opisano? No, moram povedati najprej, da nisem bil zelo navdušen, ko sem zvedel, da moji prijatelji pripravljajo to knjigo. Ampak potem, ko sem jo dobil v roke, se mi je pa vendarle zdelo, da je bilo vredno, da so se potrudili in da je prijetno slišati ne samo prijateljske besede, ampak tudi kritične besede. Ker v tej knjigi je tudi nekaj kritičnih besed na moj račun. Recimo, moj prijatelj Vlado Miheljak je napisal kar nekaj kritičnih besed prav v zvezi z mojim stališčem okoli NATO, takrat, ko je Slovenija vstopala v NATO. Moram reči, gledano z današnjimi očmi, da je bil bolj dalekoviden, kot sem bil jaz. In da mu dogodki dajejo prav, ampak zaradi teh kritičnih besed nisva nič zmotila najnega prijateljskega odnosa. Še naprej so prijatelja, druži najo veliko stvari, recimo tudi ljubezen do košarke. No, lahko mogoče kar nadaljujeva s košarko, vi imate tako radi, da ste si doma postavili nogometno igrišče in z vašim vnukom igrati, oziroma ga tudi učite igrati košarko.
Ne, moram še to pri tej knjigi povedati. To je pravzaprav knjiga, ki jo je izdala Didakta, tudi moj prijatelj Rudi Zaman. Ne vem, kako se mu to finančno obrne. Išla je v času COVID-a in tudi razlog, eden od razlogov za knjigo je bil, da mi pač prijatelji niso mogli čestitati ob 80-letnici. Hvala za čestitko. Ampak sem mislil, da je pač potem primerna čestitka takšna knjiga. Kar zadeva košarko, jaz seveda bi lahko igral košarko za male, ne za velike. Košarka je nažalost šport velikih. Sem imel aparat, tudi zdaj imam prijatelje, ki igrajo seniorsko košarko, so bili nekoč vrhunski košarkarji. Koš je res za vnuka, jaz z njim ne morem igrati, on je tudi zato prevelik. Jaz sem pa tudi že prestar za to, da bi skakal z njim, pač pa igra z očetom in zdaj se nekje na ena in ena oče ga še premaga, on pa včasih tudi očeta. Tako pač ne bo Dončić, ne bo niti Luka Dončić, niti oče Dončić, ampak ima pa rad košarko. Hvala lepa. Mi lahko povemo, da še vedno vaša knjiga zdaj v bistvu so bolj tudi zadihale knjigarne založbe. Malo boste knjigo tudi predstavili in kdor želi v resnici tudi lahko naročim, prebere. Lahko pa iz moje izkušnje rečem, da redko, kdaj je v vseh knjigah, ki preberem vse, vi ste mogoče videli delcek negativnega noter, redka knjiga, kjer je toliko pozitivnih pridevnikov in opisov, ki jih srečamo eni osebi. Ja, veste, kako je? Ne, je pač to, kar se meni zdi, bi lahko za to knjigo oziroma za ljudi, ki so to napisali, rekel, različne oči, ali vsake oči vidijo stvari po svoje, vidijo tudi človeka po svoje. In tu je opisano kar nekaj spominov na dogodke, ki so pravzaprav že izginili iz mojega spomina. In ko sem to prebiral, so se nekako vrnili. In na koncu, kljub mojim začetnim pomislekom, se mi je zdelo, je pa v teh časih, ko sem navajen na veliko nestrpnosti na svoj račun, prijetno prebrati tudi kaj prijaznega na svoj račun. Ampak še vedno ostajate zelo skromni. Ko sem vprašala, če potrebujete prevoz, ste rekli, da ne, boste sami prišli, sami ste se pripeljali, vsakega ste pozdravili. Enkrat ste celo na sprejem prišli, takrat ste imeli vijolični Twingo, o tem se je recimo tudi govorilo. Vse je skromnost vaša vrlina? No, veste, kako je? Res je, ta Twingo družinski avto, ga rabimo za premikanje po mestu, pač in okoli mesta, ker pa imam veliko vabil za razno razne dogodke izven Ljubljane, po vseh koncih Slovenije in tudi v soseščini. Imam pač nek avto, ki je toliko bolj zanesljiv, kot je Twingo. Zadnji sem bil na praznovanju v Buzetu. Tam so bili tudi nekdanji predsedniki Hrvaške, gospa Kosorjeva, gospod Mesič in so me čudno pogledali, ko sem se pripeljal sam, ker oni imajo vsi šoferje in so prišli šoferji. To ni znak skromnosti, ne, to bi rekel, da ne, pa je znak skromnosti te države, ki jo izkazuje do svojih bivših predsednikov, vse tudi Danilo Turko se ne godi nič drugače. Ok, no pa mogoče so se zdaj rahlo dotaknila politike. Kot nekdanji predsednik je še vedno spremljate. Kako ste vpeti v samo dogajanje? No, seveda, glede na to, da sem pravzaprav skoraj vse svoje aktivno življenje preživel v politiki, se ne morem kar tako osvoboditi. Tega nekateri pravijo vpitosti s politiko. Spremljam to, kar se dogaja, skrbi me. To je daleč od tistega pričakovanja tam letih, konec 80-ih, začetku 90-ih, tudi z nastankom slovenske države. Skrbi me predvsem zaradi tega, ker se je ta nesreča, ki rečemo COVID, povezala z politiko sedanje vlade, ki to nesrečo ali to pandemijo, bi rekel, skoraj izkorišča za povsem druge cilje. Skrbi me, ker skriva svoje prave cilje, in jih zakriva za to, kar pravzaprav naj bi pomenilo odpravljanje te nevarnosti. Komunicira z nami državljani na nepravi način, ustvarja neko občutek negotovosti, tudi strahu in to seveda ustvarja neko vzdušje, ki v državi pravzaprav in v družbi ni najbolj produktivno. No, upam, da se bodo stvari vendarle spremenile in da bo vpliv
tega, kar jaz vidim in razumem z aktivnostjo aktivnega državljana, ki se kaže skozi te vsako petkovne proteste kolesarjev, pa tudi z drugimi oblikami protestov, tudi pred kulturnim ministrstvom, tudi po drugih krajih te države, da se bo vendarle to odrazilo tudi potem, ko bo potrebno iti na volitve in svoje nezadovoljstvo z sedanjimi upravljavci države in sedanjim upravljanjem države vendarle spremenilo. Nekje sem zasledila tudi, da vas moti, da slovenski politiki določeni družbeno mreže uporabljajo za svoje interese, da jih nekateri tudi izkoriščajo. Ste verjetno tukaj tudi na ta del pomislili? Ne motijo me družbeno mreže kot taka. Motijo me sicer, da se uporabljajo tudi za neko sproščenje najbolj nizkotnih nagonov ljudi, ki se skrivajo za anonimnostjo. Kar zadeva pa politike, ne, pač je čas takšen in tudi razvoj tehnologije je takšen, da omogoča veliko bolj neposreden stik in veliko pogostejši stik z ljudmi. Tisto, kar ne da me moti, ampak nekako se mi ne zdi čisto prav, da se ta orodja uporabljajo predvsem za osebno promocijo. Jaz seveda razumem, da je danes potrebno biti popularen, ampak popularnost nekako razumem. Bolj, ko si popularen, večji meri, kot ljudje verjamejo, lažje ljudem posreduješ svoje politične agende, svoj politični projekt, lažje jih mobiliziraš, lažje dobiš njihovo podporo. Če pa je smisel uporabe ali ustvarjanja te popularnosti samo nekako lastna popularnost, pa se mi seveda to zdi, da je nekako to izkoriščanje ne samo tehnologije, ampak tudi nekako bi rekel razpoloženja ljudi. Ampak rekli ste, brez so se pogovarjali, ste rekli, v politiki lahko cel dan govorim, zato vas v politiki ne bom zdaj več vprašala in bom raj prišla na, da bo se dotaknila še drugih tem, na vaš dan. Mene zanima, kako izgleda recimo vaš dan? Še vedno ste zelo aktivni. No, dan se začenja z časopisom in jutranjo kavo. In če so časopisi z optimističnimi novicami, je dan optimističen. Če prenašajo slabe novice, je manj optimističen in zahteva več razmisleka o tem, kaj se pravzaprav dogaja. In ker ste rekli, da se ne bova več v politiki, ne, smo potem spet sveda v politiki. Potem so pa pač, mislim, prijatelji, srečevanja s prijatelji, predvsem pa knjige. In zadnje čase manj. Tisto, kar mi je seveda prej polepševalo, to upokojensko življenje, vračanje v goram, ki so če dalje više, jaz pa če dalje nižji, tako da žal ne. Se mi zdi, da nekaterih meni zelo ljubih gora, kot je Kočna, kot je Škrlatica, kot je Ozebnik in tako naprej, skratka ne bo več. So pa zato v Sredogorju tudi hribi, ki so prijazni in tudi meni še zmeraj dostopni. Ampak še vedno ste zelo aktivni, kar se tiče obiskovanja hribov, te, ki so vam recimo dostopni. Je tega kar veliko? Ali morajo več? Ne, hribov je seveda več, ampak zadnje čase ne, imel sem pač nekatere zdravstvene težave, tudi posege in tako. Se pripravljam ponovno, ne bom šel ravno na Himalajo, no, ampak na kakšne pohograjske Dolomite pa že še. Bravo. Pa zelo radi obiskujete tudi tržnico in menda sobotna tržnica ni tista prava, če niste vi prisotni in vi res berete vse za kuhat. No, se kako, to je, sobotna tržnica je državni dogodek, ne samo za mene, vidim, da za zelo veliko ljudi in ko je bil COVID in ta popolna zapora, je bila tržnica osiromašena, pa tudi naši socialni stiki, zelo. In to je pač, tako pride ljudje, ne samo moji znanci in prijatelji, pride tudi popolnoma neznani ljudje, anonimni, dobra beseda, dobro mesto najde, sprašujejo kako kaj, sprašujejo tudi kaj storiti. Zadnje čase hodi tudi k meni domov na prag, kar nekaj ljudi in sprašuje, kaj je treba narediti v tej nemogoči situaciji, v tem nezaupanju, v, spet bom rekel, politiko, oprostite, rekli ste, da se ne smeva o tem več pogovarjati. Ne, ne, kako veste. In tam imam pač jaz seveda tudi nekaj svojih, kako bi rekel, stalnih branjok, so že tako rekoč moje prijateljice, Majda, pa Nataška, pa Egidi, pa tako. Čeprav, kot sem rekel, ne, manj pomembno je to,
da se na tržnici pač nabavljajo tudi stvari, ki so potrebne za to, da se človek preživlja. Veliko bolj pomembni so socialni stiki, ne? In zato je ta tržnica v Ljubljani tudi nekaj posebnega. Ne samo pomeni veliko, ne samo meni, ampak vidim, da tudi zelo veliko drugim ljudem. In tudi prijetna energija je, ja? Ja, tam je pa res lepo, pozitivna energija. Ne spomnim se, da bi tam kdaj padla kakva trda, grda ali beseda, ki bi človeka užalila. Res je. Ampak potem vi ste rekli, nakupujete na tržnici, tudi potem vi veliko kuhate ali vsem to prepustite gospe Štefki? No, ravno tepe pa se ne za kuhalnico, ne? Ampak kakšen krat, ko se mi stoži po domačih prekmorskih jedeh, takrat pač si prigrabim prvenstvo pri štedilniku. Povejte mi še, ker so vdaji Zajtrk par Andraji in ker govorimo, ker imamo o imenu PR, kako pomemben se vam je zdel PR pri vašem delu oziroma se vam zdi, da se je zdaj spremenil oziroma kako pomemben je? No, jaz bi rekel, kar dolgo časa v mojem političnem življenju nisem niti vedel, kaj je PR, niti nisem z njim se ukvarjal. Šele takrat, po teh družbenih spremembah, sem se prvikrat srečal s to, zdaj se mi seveda zdi zelo pomembno aktivnostjo, ko so me naučili, da moram govoriti počasi, razločno, da moram govoriti kratko in tako, da me bodo ljudje razumeli. In to sem s časoma začel zelo, zelo ceniti. Današnja tehnološka orodja in tako naprej seveda omogoča PR tudi na drugačen način. Tudi seveda ta aktivnost se razvija. Ne? Ampak najkrajše rečeno, če bi me danes vprašal, kaj jaz razumem z dobrim PR-om, bi rekel, razumem vlogo angleškega kmeta. Tako da kralju pove, kaj je povedal in kako to on razume in ali to razumejo tudi drugi ljudje. In da je treba seveda stvari ne povedati ne samo razumno, ampak da je treba povedati z neko empatijo, s prepričanjem, da je govorjena beseda tista, ki mora sogovornika, to pa je javnost, nekako prepričati v to, da to, kar govoriš, misliš tudi iskreno. In to je bilo moje vodilo zmeraj, tudi takrat, ko še nisem vedel, kaj je PR. Ne? In ker je pač dosti krat se tudi v tej knjigi ali v tej knjigi govori o moji tako imenovani priljubljenosti, jaz pač mislim, da gre za zaupanje. Jaz sem pač bil sopotnik z ljudmi iz moje generacije, veliko smo dali skoz in zmeraj sem se trudil, da bi ljudem povedal tisto, kar sem mislil, da je resnica in do te resnice se nisem nikoli poskušal dokopati sam, ampak imel sem zmeraj sodelavce, veliko sem tudi bral, se pripravljal, razumel podatke, analize, tako da tisto, kar sem govoril, je zmeraj imelo neko realno osnovo. Ne rečem, da je bilo zmeraj tisto, kar sem govoril, tudi prav. Ampak jaz sem bil prepričan, takrat, ko sem to govoril, da je to prav in ko enkrat verjameš sam, da to, kar govoriš, da je to prav, lahko seveda računaš, da ti bodo ljudje tudi verjeli in jaz sem imel pač srečo, da je dostikrat moji besedi verjelo veliko ljudi. Bili so seveda ljudje, ki niso verjeli, tudi danes so še, med njimi tudi takšni, ki jih niti več ne poskušam prepričevati, ker to je približno tako kot tiste ljudi, ki so prepričani, da je zemlja ravna, da je plošča, nima smisla prepričevati, da je okrogla. Mm-hmm. Ampak mogoče bi lahko rekla, da to priljubljenost, ki je pri vas, je podkrpil tudi smisel za humor, ki ga imate. Mi dva, ko so se danes pogovarjali, preden so začela z oddajo, vi ste bili vsako stvar, ki sva je rekla, ste obrnili na humor. In to tako iskren, da sva se vse čas smejala. Še za vodo, ko sem rekla, če bova ste rekli, če je tekoča. Je ni bilo stvari, da ste mi resni. Ampak ta humor vas spremlja, to je posod v resnici, ne? Mislim, da je humor zelo pomembna stvar v življenju človeka, tudi v življenju družbe. Mislim, da se Slovenci premalo smejemo. Velika umetnost je smejati se tudi na lasten račun. Jaz se to dosti krat rad posmejem. Bral sem tudi tu pri vas, da je za nasmeh potrebno samo 10% mišic za namrščanje in slabo voljo, pa koliko
če skoraj 90% mišic, tako da tudi z vidika racionalnosti se je boljše smejati, kot biti slabe volje in kazati namrščen obraz. Res je. In mogoče še za zaključek, da vas vprašam, gospod predsednik, kakšne plane imate? Kaj si še želite? Ta trenutek imam eno zelo veliko željo. In to, da bi moj vnuk čim prej končal fakulteto, se čim prej zaposlil, bil svoj človek in da bi v življenje se bo odnesel nekaj vrednot, ki sem jim jaz recimo posvetil življenje. In kaj si mogoče želite še dodatno za vas? Ali pa kakšne plani imate? Ja, še kakšno dobro knjigo. Ne. In kot so govorila prej, da bi mogoče nekaj teh gora mojih bilo manj visokih, kot se mi zdi zdaj. In tudi jaz vam iskreno želim, da boste lahko čim več hodili po tistih poteh, ki so vam všeč in da so vam naklonjene. Gospod predsednik, še enkrat hvala lepa, da ste bili gost v Daj zajtr. Hvala še enkrat za vabilo in čim več precepljenih ljudi želim vam, sebi in vsem Slovencem. Hvala lepa. In, drage gledalke, cenjeni gledalci, hvala lepa tudi vam za vašo pozornost. Do prihodnjega zajtrka pri Andreji pa vam želim srečno.